Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Kdo bo letošnji slavnostni govornik? Letošnji slavnostni govornik bo zgodovinar dr. Martin Premk. On je poznavalec teh dogodkov. Pred leti je izdal knjigo o Poljanski vstaji, sicer je pa zaposlen torej kot zgodovinar v Vojaškem muzeju na Pivki, tako da je, bom rekel, iz teh voda in tako kot sva govorila in kot sem tudi seznanjen, bo njegov govor se dotaknil vseh teh dogodkov iz vseh aspektov in ljudje bojo lahko slišali, zakaj so Dragoše takšne, kakršne so in tako pomembne. Kdo prihaja s strani države? S strani države prihaja predsednik republike Borut Pahor, potem prihaja tudi ministri, člani državnega sveta, državnega zbora, župani in seveda predvsem smo pa zadovoljni, da prihajajo ljudje, pohodniki, planinci, ljudje dobre volje in verjamemo, da se bo kar nekaj tisoč ljudi zbralo v Dražgošah. In kdo bo letos tisti, ki bo nastopil na sami osrednji prireditvi v Dražgošah? Ja, najprej bo vojaški orkester, potem zelo atraktivne torej ženski zbor kombinatk, potem baritonist Tone Habjan s harmonikašem Jemcem, potem bojo otroci podružnične šole iz Dražgoš. To so, mislim, v glavnem, slavnostni govornik. Ves program bo pa povezoval Andrej Kokot. Kako je poskrbljeno za promet? Za promet je poskrbljeno tako kot vsako leto. Tako kot sem že povedal prej, je treba v Dražgoš planirati, da ste zadnji čas do 11.30 ure, ker potem je cesta mimo spomenika zaprta in kdor bo prišel kasneje, mu ne zagotavljam, da se bo z avtobusom pripeljal v Dražgoš. Posebej opozarjam, da je treba biti dobro napravljen, da je treba biti, starejši ljudje ne imajo tudi rukavice, ker je pač, ker so bojo pač zimske hladne razmere, pa ljudje ne bojo čim bolj ne gledajo, da se komu kaj ne zgodi pri vožnji mimo avtobusov pa tako naprej. In kakšno snemanje ni dovoljeno? Snemanje pa ni, povedal sem pa tudi, da je prepovedano snemanje s kakšnimi droni ali preleti dronov, ker to je zdaj neka uredba, nek zakon, ki naj to prepoveduje in v Dražgošah vsak odgovarja, kjer se bo s tako zadevo pojavil, vsak odgovarja za sebe, je zadeva prepovedana. Prijazno povabljeni v Dražgoše, za vse je poskrbljeno, varnost v prometu, topli napitki, parkiranje, tudi sama prireditev bo po mojem mišljenju zelo dobro pripravljena in verjamem, da bojo ljudje zadovoljni v Dražgošah.